gozdusită cu nepriaznii domene. Ies în vândăr vila, intu și cistă o maihină. Preile sunt slișelă că costă se dvivie veriții poguvarie liumeni. Inena e reclă de sunt zănică na vila. Zato căr sunt zmiră, eu mază năut țvetnega prăhu, în căr imam răscuștră ne lăse. Pă că cunăi să pocieșim s tem nărodnim borovim storșim. Ai, aua, sunt pa și tăco nărodnă, sunt pa ce maihnă. Intu ni starșiu nimam, ca ti me vile nimam o starșiu. Mi se namreč ne rodimo in tudi umremo ne. Mi kratko malo nastanemo in čez nekaj časa izginemo. In tudi mravlje so zoprne, zoprne, zoprne. Samo malo sem slamico dregnila v mravlišče, pa so me takoj tri ogrizle. Evo, kaj ne vejo, da vile ne prenesemo neprijaznosti. Kaj tega res nihče v tem gozdu ne ve? In tudi nihče se noče igrat z mano. Nihče nima časa za me. Dolg čas, dolg čas, dolg čas. Ob smrikovem deblu zoprna smrika, zoprna gostinica. Oh, kaj naj delam? Oh. Joj, tam lepo odprla cvet gostna lilija. Pa kakšen lep cvet. Me prav zanima, kako diši. Kako diši? No, kaj je zdaj to? Kako diši? Prav nič ne briga, kako diši. Sem sem odprla cveta zate. Takle neznaten vilini drobiže. Ne vtikaj nosu v moj cvet, si slišala? Tak, izgini že, no. Ja, kaj ti pa hočem, kaj si pa tako sitna, no? Ves cvetni prah mi boš razmazala, neroda mala. In nehaj že farfotati s perutničkami, na živce mi greš. In samo poglej se, kako si umazana, packa mala. O, nisem ne nobena packa, no sem si umazala ob tvojem cvetu in pod plate tudi. Sem Marija skriva, če imaš črn cvetni prah. A, seveda, zdaj sem pa jaz skriva, kaj? Raje se spravi k studencu in se pošteno umi. Be! Kaj? Meni si upaš pokazati jezik. Upam. Fej, kaj takega. Niti imena še nimaš. Takle droban vilini mladič, pa se tako nesramno obnašaš. O, ne, ne, to pa ne. Ne vtikaj svojega nosu, kjer nimaš kaj skati. Ne dvigaj svetnega prahu z nerodnimi podplati. Misliš, da ti bomo vse dovolili, kjer si vila? Misliš, da ti bomo vse oprostili, kjer si vila? O, ne, ne, kaj pa še? O, ne, ne, kaj pa še? Za nohti črn rob imaš, pa praviš, da si vila. Še počesati se ne znaš, pa praviš, da si vila. Misliš, da se vilam sploh ni treba počesati in da
pravila sve tako predrzno jezikati, one nekaj paše, one nekaj paše. Ne sedaj mi na prašnike, vsa črna boš poriti. Tak pojdi, pojdi kam drugam, vsi skupaj smo te siti. In lahko bi enkrat vsaj pošteno se umila. Saj si prav navadna, mala paska, ne pa vila. O, ne, ne, kaj pa še, o, ne, ne, kaj pa še. Ne pustim se zmerjati, jaz sem vila. Z vilami je treba biti prijazen, vile bi morali imeti vsi radi. Hej, studenec! Si še zmeraj tako mrzel kot zadnjič. Še bolj, naravnost ledeno mrzel si. Tukaj le v jezercu so bile pa zadnjič take majhne srebrne ribice. Kje so pa danes? Aha, tukaj le je ena, pa tam so tri. Joj, in tam le je švignil cel trop pod skalo. Kam pa bežite, sej vam nič nočem, no. Kakšni smešni oblaki blata se vzdihnejo znače, tako lepo cepetam po kotanji. To je fino pačkati po vodi, samo škoda, da je tako mrzla. Na zadnje se bom še prehladila in umrla. Ti, studenec, boš pa kriv. Večkrat bi se morala umivati, pa bi bila bolj utrjena proti mrazu. Ja, kakšna vila pa si, da se samo vsake kvatre enkrat pošteno umiješ. Ejo, in samo poglej, kako si mi skalila vodo v jezercu. Aja. Niti škratje ne puščajo take nesnage. Studenčno vodo si skalila, se srebrne ribice splašila, ti si zgaga ne pavila. Kdo ti je dovolil cepetati v ribniku z nesnažnimi podplati? Rit je treba spoštovati, treba bi bilo naše škati, take male smrklje kot si ti, da bi si zapomnile, kaj se sme in česa ne. So studenčno vodo si skalila, vse srebrne ribice splašila, ti si packa ne pa vila. Sitneš, seveda. In tudi lulala si v vodo. Nisem. Si? A misliš, da mi je vseeno, ali hodijo srne k meni pit čisto ali umazano vodo? A? Ja, kakšna vila si mi neki ti, pojdi, no, pojdi. Saj še niti imena nimaš. Ja, kar packa ti bomo rekli. Joj, bom pa kar šla. Poletela bom nekam daleč, daleč, kjer me ne bo nihče poznal. In studenec bo jokal za mano, pa ne bom prišla nazaj. In Lilija bo jokala za mano, pa ne bom prišla nazaj, ker jaz sem vila. Jaz sem vila. Ne smi zameriti.
Vaše výše inče baldale činčelo, celo tiste vrhove smrik bom preletila. Joj, kako sem visoko, kar strah me je. Raje se spustim na tisto lepo seko. Tukaj le je kar pripraven štor. Nan sedem. Takole, da si odpočijem, pa da si perutničke poravnam. Takole. O, kaj pa je tamle na mahu? Sej, to je malina. Prava rteča, ogromna, dišeča, krasna, zrela malina. Pa prav tukaj pred mano. Joj, kakšna sreča. Ti tam, kaj pa počneš z mojo malino? Ješ, dragi, ješ, veš, ta malina. Nič, dragi, to je moja malina, takoj mi jo vrni. Moja je. Postavil sem si jo semkaj na sonce, da še malo pozori, pa mi jo že hoče nekdo ukrasti. Ampak sam z njo pa brž, drugače te pobodem, da boš vse črna. Ampak ta malina, ješ, se sem jo jaz našla. Joj, ne me. Ja pa te bom. Sem z malino pa brž. Ne, sej že grem, no. Tu jo imaš. Jaz se bom pa zemlje pod praprot skrila na tole gobo, pa bom jo gala in jo gala in jo gala. Jaz sem ješ, ti pa ne. Jaz imam malino, ti pa ne. Jaz ješ, ti pa ne. Imam malino, ti pa ne. Tebe vsako krok prinese, mene pa nobeden. No, saj sama dobro veš, kaj pomeni biti ješ, ki lahko si vzame tisto, kar se mu zahoče. No, saj sama dobro veš, kaj pomeni biti ješ, in zato svetujem ti, zapomni si bodoče. Jaz sem ješ, ti pa ne, imam bodice, ti pa ne, mene v gozdu vsi poznajo, tebe pa nobeden. Kakšna sreča, takšne pa še ne. Blagor meni. Pa ravno prav je zrela. Kako jo gleda, kako se oblizuje, prekleti ješ, požrešni. Še malo pa je ne bo več. Yeah.
vina. Moja, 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 nihče mi je ne vzame, samo moja je. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žametno in rdečo, srečen sem tako, aha, nihče mi je ne vzame, zorela je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Skušnjava, skušnjava, oj, tat, kradljivec, lapov, mojo malino mi hoče ukrasti. Sem te zasačil, kaj ti, ti, prav ti si mi jo posmuknil z mahonate blazine. Kamor sem jo položil, da bi se malo ohladila. Tako mi jo vrni, če ne? Prijatelj, jazbec, no, kolega, no, no, sosed, boter. Ja, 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 prijatelj, kolega, pa kaj še? Pri malinah se prijateljstvo neha. Vse z malino, alo? Pa vklopčič se zvin, se čim prej odkotali, dokler sem še dobre volje. Sej že grem, no. Ma, to je krivica. To ni prav. To je... Marš, marš, sem rekel. Malina, malina, to imam rad. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žametno in rdečo, srečen sem tako, kaka, nihče mi je ne vzame, zorila je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Zdaj pa lahko iz vsega srca sam sebi zaželim dobr tek. Ješ ali jazbec, ista figa. Jaz sem ostala tako ali tako praznih rok. Tako je, če nekaj imaš, pa ti drugi vzamejo, potem nimaš pa nič in to je še hujše, kot če sploh ne bi nikoli ni česar imel. Česar imel, temu ni treba skrbeti, kdor nima nič, mu noben požeruh, vsaj ne bo mogel nič vzeti, kakšen je ta svet, joj. Svet je okruten, lijačen, surov, svet je nesramna zarota, svet je prepoln barab. Svet je navadna pomota, je jada svet pomota. Tu sem se skrila in vse do noči, bom na tej gobi sedela, sama in žalostna bom ves ta dan, tiho, pretiho ih tela. Skušnjava, tamle doli vidim rdečo malino in jazbeca ob njej. Le čakaj. Aaaa!
torej. Nemarni, jaz ne spadej imam. Tebi pa ti rada šoja, ha? Ne beri se tako. Tole tukaj je moja malina, moja malina, ki sem jo dala na kamen, da se posuši odrose. Ampak spoštovana, gospa šoja. Spoštovana, kaj, gospa, kaj? Takoj mi vrni mojo malino. Drugače pri tej priči pokličem svojega moža in svake in svakinje in tete in strice in taste in dašče in strine in nečake in sosede in bratance in sestrične in ujce in bote, da ti izklujejo oči. Si slišal, barabski jazbec, malino sem! No, seveda, kar v zemljo, saj si je gotovo bolj potrebna kot jaz. Ampak to je krivica. No, saj že grem, saj že grem. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žame srečna sem tako kaka, nišče mi je ne vzame, zorila je le zame, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Tako, krasna malina, krasna malina. Narahlo jo moram prijeti s kljuno, da je ne pomečkam. Potem si jo pa odnesem nikam na varno, da je ne bodo videli moj mož, pa svakinje in tete in strici in tasti, tašče pa nečaki, sosedje in bratranci in sestrične, nujci in butri. Nikomor ne dam nič. Skušnija. Kaj je pa to? Poglasica! Spusti moj vrat! Na pomoč! Svaki! Dete! Zdriči! Ne pomoč! Nečaki! Nečaki! Vnuki! Vnuki! Ne pomoč! Kaj pa imaš tamle, a? Malina, kar spusti jo iz kljuna, če ne ti pregriznem vrat enkrat za vselej. Spoštovana podlasica! Zdaj sploh nisem hotela! Spoštovanje obdrži, malino, pa daj meni. To je moja malina. Ravno malo prej sem z jo nastavila za vabo miši, zato se kar poslovi o nje. Alo, gremo! Samo da sem na varnem. Ja! Moč, svakinje, tašča, tete, strici, nečakinje, pomislite, obiti me je hotela, zadaviti me je hotela, vrat mi je hotela pregrižni zaradi ene same maline. Kam se je neki zakotalila ta trapasta malina? Premočno sem jo stisnila za vrat tisto gospo. Pa je prehitro razprla kljun in malina se je nekam odkotalila. Nikakor je ne najdem. Kako sem slabe volje. Naravnost sem se kotali. Pridi, malina, še malo. Semle, pod praprot, pridi, moja malina, pridi. No, če je ni, je pač ni. Pa jo mahnimo po svojih zvijačnih podlasičih potih. Zlodija vendar taram. Čisto tiho moram biti, dokler ne odide. Čisto tiho.
je odšla. Odšla je in malina je moja, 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 moja malina. Mi jaz, kako je sočna in sladka in kako diši. Mi jaz, jaz. Vso srajčko sem si popackala z malinovim sokom, pa nič za to, saj to je moja srajčka. Pa lase imam tudi čisto zlepljene od soka, pa kaj potlej, saj to so moji lasje. Ja, in po vsem obrazu sem mokra od soka, pa kaj koga briga, saj to je moj obraz. Nikomor se ne bom pustila zmerjati zaradi tega. Jaz sem Vila. Se že mrači. Zdajle bom šla kar domov in bom legla spat v svoj domači šipkov cvet. Ja, ja, domov, domov, domov. Spanjem. Jaz nisem nobena mala Vila, jaz sem Vila Malina, da boš vedel, to je moje ime, zdaj sem Malina. Umila se bom pa takrat, ko se bo meni zdelo. Zdajle se mi že ne da, preveč sem zaspana. Kako prijetno diši moj šipkov cvet. Mehki so cvetni listi. Mehko, udobno. Joj, koliko je zvest nocoj. In vsak čas bo šla luna. Ah,
Mala vila. Mala vila. Me slišiš? Ja sem Lila. Že spiš? Ne. Kot si se pa potepala vas dan? A to je pa moja stvar. Poslušaj, če boš pridna in se boš lepo obnašala, si bom izmislila kakšno primerno ime zate. A ti, nikar se ne trudi, Lilija. Ime že imam, veš? Danes sem ga dobila. Moje ime je, poslušaj, moje ime je Vila Malina. Zdaj me pa pusti spati. Malina? Aha. Vila Malina? Aha. Saj se čisto lepo sliši. Aha. Kaj pa? Ali se ne misliš umiti pred spanjem? Umiti? Kaj? Saj se lahko umijem jutri zjutraj, ali pa popolte, ali pa pojutrišnjem, ali pa naslednji teden, ali pa sploh ne. O, Luna, kaj praviš, Luna, koliko je na nebu zvest? Ne veš, ne? Seveda, upa ne znaš šteti. Zdaj pa spančkat.